Hodoš je vas na severovzhodnem Goričkem ob slovensko-mađarski meji. Najstarejši zgodovinski zapisi o obstoju naselbine segajo v 14. stoletje. Ime kraja označuje naselbine mejnih stražarjev, ki so skozi zgodovino prav tukaj varovali meje različnih držav. Vse do leta 1945 je bil Hodoš tudi upravno in gospodarsko središče stražne pokrajine. Od leta 1999 pa je tukaj tudi sedež istoimenske občine. Od takrat naprej smo začeli praktično nekako urejevati infrastrukturo v občini, od cest pa tja do ostalih zgradb, predvsem kulturnih domov, mrliških vežic in seveda vodovod, kanalizacij, čistilno napravo. Seveda zelo pomembna zadeva je pa tudi ena lokacija, bivša vojašnica, sedaj je mladinski dom, kjer gostujemo ogromno turistov čez leto. Potem imamo še tudi iz leta 2010 smo zgradili dom za starejše, sedaj to je nekje 70 varovancev v tem domu, dosti zaposlenih domačih v tem okolju, tudi najdejo potem delovno mesto v domu za starejše. V središču Hodoša od leta 1840 stoji evangeličanska cerkev, zgrajena iz opeke, ki so jo naredili verniki sami. Za vas pa sta izjemnega pomena tudi podružnična šola in vrtec, ki delujeta v okviru dvojezične osnovne šole Prosenjakovci. Potem imamo še nogometni klub, tudi dobro tekmujejo v Mursko-Soboški nogometni ligi. Imamo tudi športne objekte za to pripravljene. Kulturno-turistično društvo deluje v naši občini, dve gasilski društvi so v občino spadata, dve naselji, Hodoš in Krplivnik, del Krplivnika je Domafeld, po domače, ampak spada uradno pod Krplivnik. Na Krplivniku še imamo tudi etnografsko zbirko in ekohišo, letošnjem letu tudi predvidevamo, da bomo obnovili dva stražna stolpa in seveda ostrešje tega etnografske zbirke muzeja praktično. Severno od Hodoša je Dolenjski potok zajezen z nasipom, ki oblikuje Hodoško jezero. Nastali biotop nudi raznolika močvirska življenjska okolja, kjer domujejo številne redke, rastlinske in živalske vrste. Ob cesti Hodoš-Dolenci pa stoji še en zaklad Goričkega. Panoramski vodnjak, ki je že v 19. stoletju domačinom zagotavljal vodo. Ja, stojimo tukaj na Hodošu pred starim vodnjakom, nekje čez 150 let stari vodnjak na potek, to je že redko v naši pokrajini. Nekdaj so to uporabljali tu za celotno območje kmetijstva, potem tudi za dve vojašnici. Takrat niso še imeli vodnjake vse posod pri hišjah posamezniki in seveda uporabljali so skupen vodnjak. Vodnjak okrogle oblike je globok 6 metrov in obzidan z navadno opeko. Zanimivo je leseno ogrodje, ki omogoča dvig vode na potek. Vodnjak je bil tudi s pomočjo Heliosovega sklada leta 2007 v celoti obnovljen. Ta vodnjak seveda več ne služi svojemu namenu, je bolj za okras, tako da ena lepa slika in seveda za nas tudi turistična točka za našo občino. Panoramski vodnjak je eden izmed številnih zakladov, ki se skrivajo na Goričkem. Pridite in jih odkrijte!